Da dobim će gornog diska, hvor. Još ti bravo. Treba. E, to ti treba. Super. Bravo, ka super. Sam. To je eno izmed imen slovenskega strata, o kateri se največ piše, še raje pa se objavljajo njene slike. Očitno. Nekateri mediji in občinstvo so do nje pozitivno naravnani, večina njih, drugi še raje negativno, čeprav jim kupuje naklade, seveda tudi klikanost. Ne, vse prodamo, vse, kar je moje, prodamo. Prav tako se znane in manj znane osebnosti rade fotografirajo ob njej. Vse to lahko prinese tudi naslovnico za stanje premira. Zato pa so atributi, zaradi katerih je Latoja kontroverzna. Kar se zapravo bodo zvezda seveda tudi spodobi. Je pa kontroverzna tudi lastnost, ki tvori odlično podlago za knjigo. Tu smo videli priložnost tudi v založbi Učila. V zadnjih dveh letih smo namreč izdali že kar nekaj knjig slovenske estrade in nobena se mi prodala v manj kot 3000 izvodih. Več kot očitno je torej, da slovenski bralci z užitkom berejo, kaj se dogaja v zasebnosti in za kulisom medijskih osebnosti. Latoja nas je pritegnila svojo špičkljivo in pikantno življenjsko zgodbo, v kateri se za javno podobo pohotne podna zvezda v zasebnosti skriva ženska, ki je po srcu še vedno nadolžna punčka, kot je napisala avtorica. Seveda. To pa nas pripelje tudi v vprašanj kot so. Kako se je sploh znašla v tem poklicu? Kaj ta poklic prinaša in kaj je treba zanj žrtvovati? Koliko ljubimcev, na primer, se sprašujete in okolno zvesa v svojem življenju? In konec koncev tudi, koliko zasluži. Se sprašujete torej, kaj knjiga razkriva, česar mediji ne bi že vse žrečili enkrat? Razkriva vse skoraj našteto, pa še malo si kaj. To, en aplavz za mene in za... Lep pozdrav sem skupaj, hvala, da ste prišli, novinarji, fotografi, snemalci, seveda moji dragi sodelavci, prijatelji, zvezdniki, vsi tisti, ki mi res največ pomenite. Jaz bom povedala malo o tem, kako je sploh prišlo do sodelovanja in sicer okoli Božiča, na to je ni nekaj započet in me je poklicala in je rekla, jaz bi imela pa svojo knjigo. In sem rekla, v redu, bom poklicala in naučila, pa bom vprašala in tam sem bi seveda takoj za. Potem, takoj po novem letu, pa so začeli pospešeno pisati, to pomeni, da so se vsak dan slišali, ali so se videli, spoznala sem tudi njeno delo na terenu, a ne, Mona Lisa najdu, tako da tam, kjer ona pogosto pleše, tako da seznanila me s svojimi filmčki in vsem, kako sploh poteka življenje porno zvezde. To je potrebno res toliko materijala, da sem mogla ena šteta, da sem okolo obrniti, da je sploh blutko v redu. No, zdaj imate to knjigo pred sabo, tako da preberite jo, boste marsike noga zvedli. Absolutno. Se strinjam z Marjanco, ena tav za njo. Jaz sem hodila reči, da sem zbrala Marjanco, zato ker že do vsega začetka smo se ujele. Samo toliko so mene, toliko je bilo nenormalno ful ljudi med nama, da mi nikako niso pustili, da pove nej vse. In sve, kar zdaj pa dosta, ne. Sem se odmakrila in rekla, jaz hočem nekaj mojega. In meni je bilo dolgčas, ampak sem hotela povedati Sloveniji, da jaz nisem tako pokvarjena, pa da morajo pisati o meni grde stvari. Jaz tega ne maram. In meni je bilo to vse hudo poslušati, jaz rekla, zdaj dosti tega. Ne bom nobenega tožila, ker se s tem ne bom ukvarjala, ampak bom pa napisala knjigo.
Tako da vse točno napisano o meni, koliko sem visoka, koliko ima in s kom sem seksala. En aplauz za Tojo! Zdaj pa, če imamo mogoče še kdo kakšno vprašanje? Jaz kar opravljam, kaš, kaj je bil to in nov film naročil. Ker, ne, mislim, ne, neč, a je uno. Neče mi sem videla. Ne, a veš kaj je, po kmetiji so se vsi trgali za mene in meni se je že mešalo. In veš kaj sem naredila, sem posnela un film, sad se nisem bila všeč, to kaj jaz sem moram delati, da sem utrujena v obraz. Zdaj sem naredila nekaj 10 peelingov in sem se všeč. Ne morem prodati en izdelek, če meni to ni všeč, jaz ne bom tega naredila. In kaj je bilo? Vsi so bili zagreti za Latojo, so se skregali za film, sem ga kaj, jaz sem moram kregati za mene. Ne, sem pustila in se kaj delite, kaj hočete. In se apsolutno nič več ne dogaja. Ker me noben ni poslušal in sem pustila vse. To je pa moj prijatelj pol dal ta film, brez mojega dovoljenja, tudi nič mu nisem povedala o knjigi, ker mora me malo ceniti in spoštovati, vsi bi služili na meni, a mene pa kote jebe po eni besedi tako. To pa me gre, a ne? To da res, to je tole. Ljudje morajo vedeti, kdo je na to, a me kličejo in me hoče imeti zastojno na stopu. To pa ne gre. Ali bo 3000 evrov na banki in če ne, ne me kliče. Zdaj nač ni novega. Ko bo bilo novo na trgu, sem pa snemala za Upadovi hotline. Sem še vedno najboljša v Italiji in to, ta CD gre direkt na Pop TV in bojo videli, kdo je na tvoja in to ima se še knjigo tam. Hvala, en aplav za mene. Se bo, operacija. A lahko sam eno vodo, a ma... Ma, da ono. Ja, v redu, pa eno vrata, kjer si tretji šel. Ok, sem da to, ok. A si vesel? Amo, preberi. To si mi že pravo prej, kaj si čakal, pol ure. Mišel sem, da sem da. Evo, sliti.